Počitek po Medvedovih stopinjah, pa gremo en krog po Pohograjskih Dolomitih, ker sem imel sicer v planu kot trening za Medvedove stopinje. Tele poti in vrhove poznam, zdaj pa jih bom prvič nekako povezal v en krog, ker je najboljše in obenem najhujše pri tej stvari pa je, da bo najbolj strmo, skoraj da navpično kakšnih 20 minut takoj na začetku, tule na vzponu na Hom. Za izhodišče sem namreč izbral Soro pri Medvodah. To imam običajno, Hom namreč za nabiranje kondicije, no danes bo za eno tako mukotrpno ogrevanje. Druga krukica na današnji turi, tole je osovnik med Škofjo Loko in Medvodami. Potreboval sem debelo uro čez Hom, taka lepa pot, razen tistega 20-minutnega vzpona na Hom. 480 višincev je za mano, 4 kilometri. Od tele Cerkvice se bom zdaj spustil do Brunarice pod Osovnikom, ki je odprta ob koncih tedna, nato pa nadaljeval krožno turo v smeri Govejka ter Gontarske planine. Gor dol, gor dol, gor dol. Tale današnji dan po Pohograjskem hribovju. Tole je Gontarska planina, za mano je 700 višincev, skoraj 7 kilometrov. En delček je bil strm, sicer pa lepo po tem spomladansko zelenem gozdu, še ptički žvrgolijo, res krasen dan. Malo pod vrhom Gontarske planine, kjer razgleda sicer ni, za razliko od Osovnika in Homa, kjer se lepo vidi na Sorško polje ter proti Kamniškim Alpam. No, torej malo pod vrhom Gontarske je še dom na Govejku, odprt vse leto, tudi med tednom. Sam pa zdaj kar nadaljujem proti najvišjemu vrhu Pohograjskega hribovja, ki pa to ni vedno bil. Zanimiva štorija, povem malo kasneje. Res je super tale klopca na Igelah, malo naprej od Gontarske planine, pa bom kar tu naredil pauzo za malico z razgledom proti Blegošu in naprej proti Julicam. Na naslednjem cilju namreč razgleda nebo na Tošču. Ta je s 1021 metri nadmorske višine najvišji vrh Pohograjskega hribovja. Nekoč to ni bil, nekoč je bila pasja ravan, pa jo je jugoslovanska vojska razstrelila, vsaj vrh, in jo tako znižala za 9 metrov.
Tole je Tošč, ŠČ, ne TOSC, tisti je v Julicih, tale pa je najvišji vrh Pohograjcev. Nisem še ujel 1000 višincev, 960 navzgor, 340 navzdol, za mano je 10 km. Hoje je bilo za približno 3 ure, čeprav so za mano že 4. Malo bolj uživam danes v naravi, ko je lep dan, še malo klepetam. Me veseli, ko me kdo prepozna in pove, da gleda tele filmčke. Vesel sem tudi, če stisnete like, se naročite na moj kanal, da ne zamudite naslednjih pohodniških avantur. V komentar pa lahko zapišete še kakšno dobro idejo, pa grem morda na tisto turo v prihodnosti. Zdaj pa čez Mali Tošč in Gonte proti najlepšemu razgledniku tu v Pohograjcih na Pohograjsko grmado. Še malo kalvarije je bilo do vrha grmade, 899 metrov, za mano je 1000 višincev, večino na tejle turi, kar se tiče vzpona. Zdaj le samo še sestop proti Katarini, Jakobu in navzdol proti Dvoru. Sicer pa je Pohograjska grmada priljubljen samostojni cilj, s Katarine je ura zložnega vzpona, z Pohogradca ali Dvora ura in pol, malo strmeje. Tu na pobočjih pa rastejo številne zanimive lepe rože, tudi zaščitene, kot je Blagajev Volčin, zato je tudi toliko upozoril, tabel, da se po njih seveda ne hodi oziroma se jih ne trga. Z Jakoba, kjer stoji ta idilična cerkvica 16. stoletja in je priljubljena izletniška točka Ljubljančanov, imam lep pogled na večji del danes prehojene poti na sosednjem grebenu. Osovnik, Gontarska planina, Tošč, grmada. S Katarine sem se torej povzpel še na tale zadnji današnji kucelj, zdaj pa samo še šprint proti Sori, proti izhodišču.
Z Jakoba sem šel po cesti do Studenčic, nato pa nazaj v gozd čez Breznika in sem v Sori na izhodišču. Skoraj 24 km sem naredil 1270 višincev. Sicer mi je vse skupaj vzelo 9 ur, ampak sem si vzel kar precej časa za postanke, za uživanje na soncu, tako da same hoje, tam maksimalno 7 ur, pride se tudi v 6.